V boj za vozniško dovoljenje se podajajo tri samosvoje ženske. Glasbenica. Najbolj se bojim tega, da bi škodovala nekomu drugemu. Oblikovalka. Čas je, da neham izkoriščati svoje prijatelje, ker ne morejo res posod voziti. In gledališka režiserka. Zakaj se obrnila s popko, Julija? Zato, da prekineva povezavo med motorjem in kolesi. Znani prvič za volanom. V sredo ob 21.30 na Planetu.